jaz mislim, da sem se v bistvu na drugi vaji bolj odrezal kot na prvi. Ja, vse je v bistvu logično, zato pa je več kot ena vaja. Zaradi tega, da v bistvu popraviš napake, da vidiš, kakšne napake si delal, kaj lahko popraviš, kaj se da popraviti, kaj je v bistvu treba, kje je treba kakšen kompromis s klientom, ampak mislim, da generalno ni bilo nekih večjih težav. Moram reči, da sem z obema vajama zadovoljen, absolutno pa seveda z drugim. Moram povedati, da sem v bistvu tle zelo dobro počutim. Začutil sem dobro avro v Kijevu, malo sem se pokonektil z duhom Kijeva, moram reči, da mi je zelo všeč. Bil sem že v nekaj v teh vzhodnih mestih in mi nobena ni preveč ljubo, Kijev mi je pa zelo všeč, zelo vam močen in topl spirit. Poskusil bom ostati zbran in miren, zaradi tega, ker mislim, da je to zelo pomembno za tak performance, kot ga potem, kot mi potem čaka. Mislim, da je to velika odgovornost in bi to narobil, da bi zdaj, ki sem dva dni frej, šel kar lepo neodgovorno zažurati. Ne, se bom čuval, se bom pazil, bom postal predvsem ostati miren.